Muzejski zbirki nagrado Dobrovo daje posebno težo in pomen galerija svetovno znanega slikarja Zorana Mušiča. Zbirko 134 grafičnih listov je osebno izbral in podaril sam umetnik, ki je večji del življenja ustvarjal v Benetkah in Parizu. Galerija je postavljena v drugem nadstropju poznorenesančne grajske stavbe. V prvem nadstropju pa se obiskovalci seznanijo z zgodovino zadnjih lastnikov družine de Bager. Arheološka izkopavanja v cerkvi svetega Lenarta v Dolnjem Cerovem, ki so predstavljena na razstavi z naslovom Ad Sanctos, pa nam nudijo pogled v doslej manj poznano obdobje poznega srednjega in zgodnjega novega veka. Poseben čar ima osrednja viteška dvorana z grbi plemiških družin, ki so tu prebivale od 16. stoletja dalje. Na steni lahko vidimo dva originalna grba, pripadata Hieronimu IV. Koloredu in njegovi ženi Barbari Malveci Selva. Verjetno sta bila zakonca Koloredo, graditelja te poznorenesančne stavbe, v kateri danes stojimo. Lepo pozdravljeni, stojimo v muzejski zbirki na gradu Dobrovo. Trenutno se nahajamo v drugem nadstropju, pred vhodom v galerijo Zorana Mušiča. Zoran Mušič je slovenski umetnik, ki je dosegel svetovno slavo. Temeljni kamen in ključ razumevanja Mušičeve povojne ustvarjalnosti je njegova izkušnja taborišča Dachau. Njegova dela so znana vsem ljubiteljem umetnosti in navdušujejo s konjički, ki so, kot so zapisali, kot potopljenimi v sanjsko podobo krajine. Z njimi se začne tudi predstavitev dobrovske grafične zbirke, ki je postavljena po ciklusih. Ponosni smo, da je umetnik prispeval veliko del z oznako EA, kar pomeni cenjene grafične liste, ki so rezervirani za umetnika.